Jujo, danes zopet z vami je mala šola risanja in slikanja. Prejšnji teden smo se pogovarjali o barvah, o pomenu, simboliki barv, ter pa o ta teden, ki pa sledi, se pa pogovarjamo o abstraktnem slikarstvu, kdaj se je sploh abstrakcija zares v slikarstvu začela, kaj sploh abstrakcija je. In pa midva s Svitom vam bova danes pokazala video tehniko mehurčkanja, ki je zelo prijetna luškana tehnika in bova potem iz tega naredila tudi čestitko. Tako, zdaj bova najprej vam povedala, pokazala, kako se sploh pripravi za tehniko mehurčkanja. Tukaj imava 1, 2, 3, 6 lončkov, ki so napolnjeni nekako do sem z vodo. In bova sedaj vsako šalčko natočila malce prila milnice, da bomo lahko sploh dobili mehurčke. Je to čistilo za posodo? Ja, to je čistilo za posodo. Vsak lonček damo malo. In pa potem vsak lonček damo tudi malce barve. Pa začnimo kar z osnovnimi. Najprej bova dala rumeno. Barve date jih toliko malo za vzorček. Zdaj, če jo boste dali premalo, bojo mehurčki ne bojo dovolj pigmentirani. Zato jo bomo dali tako, da bo ravno prav. Rdečo oziroma magento. Evo, si ti lahko že malo zdaj to zmešaš. Samo mešaš sedaj med drugega. Modro, ne, to so prve tri barve, ki so osnovne v barvnem krogu. Tako. Pa zeleno bo dala tudi nekam. Kar pogledaš, če je dovolj zmešano, pa vzameš drug lonček in ga zmešaš. Ja, dovolj. V redu, zdaj za sem. Ne, ne, tam še ni malo barve. Oranžno že mava ne. Še oranžno pa namešala bova še vijolično, da bova dobila tako lepo, abstraktno pisano sliko. Tako, če nimate vijolične, jo namešate z magento in pa cian modro oziroma neko primarno modro. Ja, vse, če se je zmešalo, pomeni, da je dovolj. Da so posodi mehurčki, tukaj je vse ja, zmešalo. Ja, zdaj pa se to zmešalo. Tako. Zdaj, če daste polovico magente in polovico cian modre oziroma neke primarne modre, boste dobili neko takšno vijolično. Zdaj, midva sva jo itak koliko preveč zmešala, ampak med zato jo bo potem kasneje uporabljala kje druge. Še mečken svet jedem. Pa še mečken. Lakaš in drugi mešen, ker slanco težko. Ja, lahko s čopičem zmešaš. Kar s tem, da je kaj zdaj. Imate čas, ko Svit meša tele naše mešanice, vam bom jaz povedala en mečken o abstraktnem slikarstvu. Kdaj je sploh abstraktno slikarstvo se pričelo?
Prvi zametki abstraktnega slikarstva so vidni že pri impresionistih. Impresionisti so slikali hitro, pointilistično, barve so pa kar nanašali neposredno na platno. Prvi abstraktni umetnik je bil slikar ruskega porekla. Imaš še zamešan cvit? Vasilij Vasiljevič Kandinski. Ta slikar se je učil pri našemu znanemu slovenskemu slikarju Alžbetu. Njegove slike so zelo zanimive, ker je predvsem začel slikati notranji svet in se je povsem odtujil od zunanjega fizičnega sveta. Nanje zelo vplivala tudi glasba s svojo čustveno močjo. Tako da na kratko, abstraktno slikarstvo ne predstavlja predmetnega sveta, temveč gre za nepredmetne oblike, likovne prvine in njihove odnose. Tako da midva bova danes naredila eno tako luškano slikico z mehurčki. To bo povsem abstraktna slika, pa mogoče vam še vmes malo povem od barv, kaj katera barva pomeni, kakšne občutke vzbuja pri nas. Seveda smo si različni in tudi različno doživljamo barve, ravno tako tudi občutke. Od mava svit namešano? Ja. Ja, mava? Ok. Zdaj pa bova pričela s katerimi? Toni bova pričela s toplimi ali hladnimi barvami? Tople barve. Lepše, hladne bo lepše. Hladne so ti lepše. Ker je modra zraven, pa ima modra zraven. Ja, res je. Hladne barve. Aha, tukaj imava zdaj 6 barv. Ena je vijolična. Se vidi? Ja, malo sva polila, v redu. Modra. Se boste potem videli, kaj bojo mehurčki nastali, in pa zelena. Zdaj te tri spadajo nekako v hladne odtenke, s tem, da smo že prejšnjič povedali, da vijolična je neka izjema in vijolično lahko tretiramo kot toplo barvo ali pa kot hladno barvo. No, pa začniva, s katero bova začela? S modro? Ok. Zdaj ti tukaj zdaj bolj gledaš, v redu? Boš potem tudi probal, ampak je treba tako, da ko bova te mehurčke izdelovala, pihala, ne smeš preveč napihati, ker bo šlo vse čez. Ja. Pa seveda ne popiti tega, ne? Ker je noter čistilo. Takole pridejo mehurčki in potem vzamemo list papirja. Svito, vidim, da je tole zelo všeč. In damo takole gor. Zdaj bova zdaj videla, če sva midva za dosti barve dala, ali bo treba še. In takole to kopičko damo na papir in potem ali s prstom ali slamico te mehurčke popokamo. Eni bodo pa tudi sami počeli in bomo dobili tako luškano, lepo, abstraktno sliko. Boš jaz le probal? Boš probal. Na, kaj pomagaj mi, da grejo gor. Tako jih dej gor. Ok. Jih lahko popokaš, ja? No, bo zdaj še ti probal. No, poskusi, kako nastane. Samo pihaš not.
Zdaj ta kupček balončk vrata. Ok, in stava zdaj na list. No, mogoče zdaj, ko uporabljava modro barvo, vam povem malo od modre kadeša, kaj nam modra pomeni. Modra nekako simbolizira sprostitev, mir, spokojnost, intuitivnost, ustvarjalnost, zaupanje, zvestobo in pa na nek način tudi očiščenje. Večini je modra zelo všeč, recimo, ker nam predstavlja lepe stvari, morje, vodo, jezera, nebo. Tako da, jaz sem prepričana, da vsi od vas v modri barvi zelo uživate. Ok, zdaj tukaj se meni malo dozdeva, da sva dala malo premalo barve not. Tako da bova zdaj dala še mečken, da dobimo malo bolj pigmentirano vodo pa milnico. Zmešava, pa bova probala še. Ok, kar daj svet. No, takole nekako to nastaja. Takšni vzorčki se naredijo. Ok, svet, pazi, da ne gre na mačko, no. Aha, zdaj bo boljše. Kar ne preveč, bojo še sami popokali. No, še malo. Bova pa midva mečke raztrigla tale papir, ker bova tako ali tako potem naredila iz tega voščilnico, novoletno voščilnico. Ok. Ne bom pa pol voščilnico dal. Ja, voščilnico boš pa lahko dal. Boš napisal komu to voščilnico. Deva še en kupček modre, pa potem pa greva na drugo barvo. Ok, zadost. Paziš, da ne gre na mačko, no? Prav fajn. Je lušna tehnika, no? Sem prepričana, da bo tudi vam všeč, tako mlajšim, kot tudi malo večjim. Tako, pa greva zdaj, kjera bova zdaj, vijolično ali zeleno? Zeleno. Zeleno, v redu. Pa jo bova še tudi mečken dodala. Lahko jaz premešam. Ker tudi to mešava zdaj, kar slamico zdaj pomeša. Ok, zdaj pa nared mehurčke. Lepo, da ne gre česa, ne? Preveč. Ok, je kupček, prav to je. Da vidimo, kaj je zdaj nekde zeleno. Aha, prva načke je zadost. Tako malo se boste morali poigrati s temi barvami, ugotoviti, kakšno količino res barve dati not, da bo zadost pigmentirano to. Tale pa volk nastal. Ta je volk, ja. Bova še na tega dala malo. Mislim, da me je malo bolilo. Tako.
Zdaj malo počakava, lahko jih malo popokaš. Zdaj sva dala zeleno barvo. Kaj nam zelena barva odzveni, kako nam odzveni? V večini, kar smo se z dekleti pogovarjali, zelena barva v večini pomeni svobodo, umirjenost, uravnoteženost in pa seveda tudi zadovoljstvo. Kje najdemo svit zeleno barvo? Kje je največ zelene barve? Na travi pa v grmovju. Ja, se pravi, rečemo v naravi. Tako da zelena barva je resnično tudi zelo lepa. Ne? Ok, pa greva zdaj. Aha, sedaj imamo pa vijolično. Pa napihava sedaj še vijolične mehurčke. Vijolična se bo zelo, zelo v redu poznala, ker je precej temna in pigmentirana barva. Tako da, če želite res take lepe vzorčke, mogoče res uporabite temnejše te barvne odtenke. Svit, preveč si zdaj popokal balončke, zato ker ni zdaj vzorčka not. Tudi zdaj te bova dala gor in jih bova pustila. To, kaj se nama zdaj zgodi, ne? Ker je svit preveč popoko balončke, nisva dobila ravno lepega vzorčka, ampak nad zato bova zdaj tukaj pokazala, ko bojo popokali, boste videli, kako lep vzorček pride. Ok, dava še malo vijolične, pa greva potem na magento. Kar mi je dansko vstal. Ok. Zdaj ga pa neč pokat, kar pust ga. A vidiš, kakšne celice nastajajo noter? To. A vidiš ta vzorček not? Ja. Pusti ga, da bo sam popokal, da bojo te celice ostale. Mogoče sam ta velikega. Druge pa pustiva. Prej sledi sami popokajo. Evo, zdaj se tukaj vidi zelo dober. Kak lep vzorček nastane. Ok, pa peva zdaj na magento oziroma to bolj roza. Bo precej podobna vijolični. Pa sva povedala, aha, nisva povedala za vijolično. No, vijolična barva. Kot smo že prej rekli, je lahko topla ali pa hladna, odvisno od našega zaznavanja. Je pa vijolična barva, ko mi uporabljamo v slikarstvu vijolično, meni recimo je zelo ljuba. Jaz se rada naslikam kakšno vesolje in tudi vedno svojim učencem priporočam vijolično za slikanje vesolja. Zdaj, kaj nam vijolična pomeni? Vijolična je mističnost, skrivnostnost, intuitivnost in pa ustvarjalnost. Evo, pa jih tudi kar pustiva, da bojo sami popokali. Kopičke dajte potem na, lahko imate tudi večji list papirja in uporabite potem to tudi ali kot samostojno abstraktno delo ali pa kot luškam pride, ne? Ali pa uporabite
za podlago, da potem kakšen konkreten motiv narišete, naslikate. Tako. Okay, rdeča barva spada med tople barve, je osnovna primarna barva. Kaj nam pomeni? Pomeni nam toploto, varnost, samozavest, čutnost, tudi življenjsko strast. No? Tako da je pa tudi rdeča barva zna biti, če jo je preveč, zna biti tudi mogoče malo preveč agresivna. Tako, zdaj pa mava še oranžno in rumeno. No, pomagaj mi kupček da dol. A bo šel? Bo. Lahko zdaj izprobam. Večji kupček bo, več boste dobili teh celic, ne? Pa poskusite tako, da jih ne mešate tam, kjer imate modro barvo. Ko uporabljate toplo barvo, naj ne bo zraven, recimo, oranžna zraven modre. Ok, rumeno malo že. Hitro. Najlepše je nama nastala vijolična in magenta. Še malo rumene napihi, da bova še na ta list dala. Ok, rumena. Kaj nam pomeni rumena? Rumena je sonce, je toplota. Rumena barva zna biti zelo intenzivna, včasih tudi neznosna, ostra. Je pa najtoplejša barva in nam pomeni optimizem, veselje in jasnost. Okay, imamo zdaj kupček. Mogoče še enega narediš, pa ne z rumeno, katera je najlepša ratala. Magenta je najlepša ratala, pa dajva zdaj še malo magente. In pa oranžna barva je v barvnem krogu zelo blizu rumene oziroma čisto zraven. In je sekundarna barva. Dobimo jo tako, da mešamo rumeno pa rdečo. Zdaj, če želimo svetlo oranžno, damo pač več rumene. Če želimo temno oranžno, damo več rdeče. Svite je čisto navdušen nad temi mehurčki. Je rdeča najtoplejša barva. Ja, je med toplejšimi barvami. Kaj še en kupček nared? No, kaj nam pa pomeni oranžna? Oranžna je nekaj podobnega kot rdeča in pa rumena. Je navdušenje, optimizem, živahnost, poživitev, entuzijazem, toplina, pozitivnost, pozitiven pogled na življenje in pa tudi socialnost. Ok, svit, zdaj si naredil že zelo, zelo velik kupček. Hitro. Začel list kor. Ok, zdaj bova midva to počakala, da se posuši in bova potem naredila božično novoletno čestitko. Tako, zdaj midva sva strigla tiste dele, ki so bili nekako najlepši. Še cvita, da pokažem. No, in zdaj imamo tukaj že pripravljene šele s hamer, sva pobarvala z oljnimi pasteli. Gor sva dala malo bleščic. Nisva sicer imela bleščic in zato je mami posodila malo make-upa. Tako da se mečken to sveti. No, in bova zdaj to še nalepila, ne? Ko boste lepili,
Na čestitko obvezno uporabiti mekol ali pa kakšen močnejše lepilo, ker drugače ne zlepi dobro. Zdaj, če boste želeli, lahko na to, kar svite zdaj roke gor, neč premikati, kar ostani pa drž. Ostani. Če ti bo lažje. V redu. Lahko potem še na to ozadje kaj narišete. Ali kakšno novoletno jelko, pa spodaj darila, ko se nam bliža Božič. Če imate doma kaj bleščic, jih lahko še tu na to risbico posujete, ali pa bleščice v lepilu. Tako da bo nastala na zdravje svet. Takšna lušna novoletna čestitka in jo lahko potem pošljete ali prijatelju, prijateljici, babici, teti in sem sigurna, da bodo te vaše čestitke, ki ste jo vi naredili, najbolj veseli. Takole to nastane. Zdaj, midva ne bova nič risala, gor, ker nama je tole tako všeč. Vi pa, tako kot sem rekla, lahko še narišete kaj na to ozadje. Tako da, želim vam lepo ustvarjanje. Pošljite mi fotografije na naš e-mail arsvizija@gmail.com in se vidimo naslednji teden. Dio, ciao!